je pravzaprav kriza neke samodejnosti, kakorkoli se to abstraktno sliši. Pod samodejnostjo razumem, da so vsi segmenti neke družbe povezani. Se pravi, da duhovna vprašanja, s katerimi se družba ukvarja, kulturna vprašanja, umetniška vprašanja, literarna vprašanja, vprašanja o identiteti nekega nacionalnega korpusa, ki je kulturna identiteta, so povezana z gospodarskimi, ekonomskimi, družbenimi, političnimi vprašanji. Če to ločimo, če mislimo, da je gospodarjenje in gospodarstvo samo to, da samo številke dobičkov ali pa izgub na koncu leta, potem se globoko motimo. Ker najuspešnejše so bile tiste družbe in znova bodo, ki to povezavo poznajo, ki jo vidijo, ki vejo, da ljudje v neki družbi živijo na integralni način. Tako živi vsak posameznik in tako živi tudi družba. In zato pravim, da je to kriza neke samodejnosti, nekega samodejnega razumevanja kulture, celo literature, celo umetnosti v tem kontekstu. Bom zdaj tole, kar sem povedal v Dragi, še na kratko prebral, bomo pa še nekaj časa za debato. Na slovenskem tako temeljiti pretresi družbenega in kulturnega življenja, kakršne je pred 20 in več leti sprožala nova revija, niso več mogoči. Vse bolj družbeno, brezobzirno in kulturno-provincialno vzdušje današnje Slovenije duši izvirne in kritične glasove. Vse bolj prevladuje miselnost družbenega povzpetništva, v kulturi pa umetniških in intelektualnih mediokritet in njihovega pragmatizma. Ali je v takem pisanju, pisatelju še mogoče ustrajati pri estetsko zahtevnih kriterijih v umetnosti in ali sploh še imajo kakšen smisel njegovi posegi v javno, družbeno in kulturno življenje? Morda ga nimajo, kajti učinki na družbena dogajanja so skromni. A drugega izhoda v tem kratkem življenju, ki je bilo posvečeno obojemu, najprej literaturi, potem pa razmišljanju o družbenih in kulturnih vprašanjih, sploh ni. Ostane torej ustrajanje. Poglobljeno delo v samoti in arena življenja v javnosti. A to lahko rečem samo zase. Ne bi si drznil, kakor Günter Grass, mlajših kolegov pozivati k družbenemu angažmaju, kakor kdo hoče. Vsakdo ima pravico doslovno koščenega stolpa. Če bi jih k čemu pozval, pa ne samo mlajših kolegov, tudi vas, ali študente, ali mlade ljudi, bi jih pozval, bi jim rekel, da je treba obuditi upornega človeka, l'homme révolté, o katerem govori Albert Camus, ki se zoprstavlja, pa če tudi vidi, da je to Sizifovo delo. A to delo tudi ne izključuje literature, daje je tisto intenziteto, ki je dela zanimivo in vplivno. Vsekakor pa iz varne privatne distance ni mogoče lamentirati o zapostavljenosti literature, etike, religije, česarkoli, če se ne vključimo. In seveda to ne velja samo za pisatelje in literaturo v gluhem času, velja za vsakogar, ki misli, da tako, kako živimo, ni dobro živeti. Nič tvegati pomeni nič storiti, pomeni služiti in se postaviti na položaj, ki si ga sam določiš. In moče gledati, kako si belo krizantemo na frake natikajo novodobni kralji na Betajnovi, ki sploh ne razumejo, zakaj jo je siromak nosil. Torej, da zaključim, zakaj pesniki v božnem času, čemu in kakšen smisel ima angažma in odgovornost pisateljev, če ne zaradi drugega, vsaj zato, da naredi družbo odprto, gibljivo, pripravljeno na dialog in soočanje o bistvenih stvarih našega življenja. Ampak spet to seveda ne velja samo za vprašanje kulture in umetnosti, ampak za vse nas. Da je pri vsem tem, kot sem pregovoril, odločilna duhovna dimenzija, ki dela človekovo življenje smiselno, pa sta povedala že Hölderlin in Rilke, ki sta to vprašanje tudi zastavila.